danas u Pomurskem dnevniku. Pahor obiskao študentsko brigado. Stari običaj na folklornem festivalu. Ruski kapital u Muri. Zapuščen permakulturni vrt. Vreme, jutri bo delno jasno. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v Pomurskem dnevniku. Okoli 14 študentov, ki so se pridružili letošnji delovni brigadi študentske organizacije Univerze v Mariboru, se je te dni mudilo v občini Dobrovnik, kjer so pomagali domačinom pri odpravljanju posledic poplav, čiščenju Bukovniškega potoka in jarkov. V soboto se jim je pri delu pridružil tudi predsednik republike Borut Pahor. V občini Dobrovnik so domačine lansko leto kar 6-krat prizadele poplave, zato so se študenti brigadiri odločili za pomoč pomurski občini. To pomeni, da 40 študentov pride pomagati na vsako leto v drugo občino, ki so jo ali prizadele naravne nesreče, ali gre za demografsko ogroženo območje. Teda vsako leto si nekako izberemo glede na te dejavnike eno občino in gremo pomagati domačinom. V občini Dobrovnik so imeli polne roke dela. Rdeča nit v bistvu odpravljanje je posledic poplav, ki so Dobrovnik prizadele večkrat v zadnjem letu, tako da smo predvsem obnavljali veliko mostov, ki so bili uničeni v poplavah. En veliki projekt je bil gradnja nasipa, da se zaščiti celotno romsko naselje pred poplavami. Potem še urejanje, kak čiščenje potokov, naplavin, ter urejanje tudi turistične infrastrukture, kot tudi tukaj vidite, okrog Bukovniškega jezera, ker praktično celotna občina živi od turizma. Prvo brigado so pripravili leta 1999, ko so študentje pomagali pri popotresni obnovi Bovca. Med poletnimi počitnicami se tako vsako leto zbere približno od 40 do 50 študentov, ki so pripravljeni prostovoljno pomagati prebivalcem krajev, ki so jih prizadele naravne nesreče ali pa so demografsko ogroženi. Že več let se prostovoljnega projekta udeleži tudi Boštjan Dolenc. Jaz prihajam že zdaj četrto leto, vsako leto mi je zelo zabavno, neka nova izkušnja, nove prijateljstva, tako da zaradi tega večinoma. Med brigadirji pa smo lahko našli tudi univerzitetnega diplomiranega pravnika. Ja, tudi univerzitetni diplomirani pravniki lahko prihajamo iz delavskih družin, ne, in smo navajeni od mladih nog delati, ne, fizično, preprosto, ne. Tako da jaz tukaj ne vidim nič posebnega. Ne. To je dopust. Ne. To je spočitek, to je rekreacija. Za kramp in lopato pa je v soboto prijel tudi sam predsednik republike, ki se je brigadi tokrat pridružil že drugič. Skupaj z brigadirji je dokončal most, ki je bil v lanskih poplavah popolnoma uničen. Vesel sem, da študenti ohranijo to tradicijo. Mislim, da je to, kar bo vedno v modi. Ne gre samo za to, da so tukaj danes tudi s skromno pomočjo župana in z veliko pomočjo mene, naredili ta most, ampak gre za to, da je tukaj ta prvinski občutek enega zadovoljstva, zadoščenja, veselja, radosti. Ne. Nekaj dobrega se pusti za seboj, se pravi dober občutek, koristnosti tudi. Ne. Nihče ni prisiljen, da pride sem, vsak pride zato, ker si to želi, odnese nekaj lepih vtisov in to polepša življenje. Pohvalam pa se je seveda pridružil tudi župan občine. To, kar delajo danes tukaj oziroma ta teden v občini Dobrovnik, ne samo, da so junaki, to so za mene heroji in pripričan sem, da je ta ekipa vredna, pa da narečem nekega priznanja, ki ga more vredno tudi ne samo državam, pa še kdo drugi priznati, da imamo ekipo za prihodnost. Študentska delovna brigada je namreč največji prostovoljni projekt študentske organizacije Univerze Maribor in se letos ponaša z nazivom Najmladinski projekt. Potem, ko je predsednik republike v soboto dopoldan trdo delal študenti, se je pozno popoldan mudil še v Beltincih na 45. mednarodnem folklornem festivalu. Včeraj se je v Beltincih končal mednarodni folklorni festival, ki se je začel že v četrtek. Tako kot vsako leto so tokratni 4-dnevni festival obiskali številni obiskovalci, tudi visoki gostje. Soboto si je za dan obiska izbral tudi predsednik republike Borut Pahor. Sobota je sicer tradicionalno že namenjena prikazom starih obrti in običajev ter kulinarike, predstavitve pa pripravijo tudi posamezne krajevne skupnosti občine Beltinci.
Kljub ljubiteljev stare kmetijske tehnike, Pomurje je v sklopu letošnjega 45. mednarodnega folklornega festivala pripravil v Beltinskem parku prikaz mlatitve z mlatilnico, ki je stara več kot 100 let. Prikaz je ogledal tudi predsednik republike. Nogometna šola Mura je minuli petek dobila novo vodstvo, ki naj bi tudi s pomočjo ruskega kapitala poskrbelo za stabilnejšo prihodnost črnobelih. Ruske partnere je v Muru pripeljal prekmurski poslovnež Robert Kuzmič, ki že vrsto let uspešno posluje v Rusiji. Nov predsednik upravnega odbora je sicer postal Boris Cigüt. Poleg Roberta Kuzmiča in Borisa Cigüta v upravnem odboru sedijo še podpredsednik Denis Rajbar, vodja nogometne šole Andrej Vidmar, predstavnik staršev Beno Štornik in Štefan Žlebič. Kot je na tiskovni konferenci po skupščini povedal Robert Kuzmič, se je po posvetu s prijatelji v Sloveniji in poslovnimi partnerji v Rusiji odločil, da poskuša Mursko Soboto znova vrniti pravi nogomet. Se je po njegovem mnenju slovenska nogometna scena brez Mure predvsej okrnjena. Nogomet v Prekmurju je številka ena med športi. Če primerjamo z drugimi regijami, je prav tako, ampak niti slučajno ne v takem številu in toliko talentov, kot jih vzgojimo v Pomurju. In to je bilo tudi eno moje glavnih vodil, želja, da omogočimo našim naslednikom sodobno, bodočo, podjetno, predvsem pa strokovno in kvalitetno Muro, ki bo omogočala, dosegala rezultate, izpolnjevala cilje in predvsem, da nekako izpolnjujemo, dosegamo in na koncu uresničimo petletno strategijo, ki bo po najboljših močeh in z največjim trudom Muro pripeljala vsaj do prve lige, tiha želja pa tudi do nekih določenih evropskih tekmovanj. Kuzmič je povdaril še, da bodo strogo ločevali poslovni in strokovni del vodstva. Nov športni direktor je v petek postal nekdanji igralec Mure in slovenske reprezentance Mitja Mörec. Trener ekipe bo še naprej Fran Cifer, ima našo zaupanje, podporo. Cilji so, da v jesenskem delu nekako držimo stik z ekipami v vrhu in pa potem pač v spomladanskem delu pač napademo sam vrh tretje lige in pa seveda tudi, če bo možnost, pač druga liga, kajti mislim, da si navijači Mure pač zaslužijo, da imamo take neke cilje, vsi smo pač želni, da Mura igra v prvi ligi in kako je gospod Kuzmič že povedal tudi, daj Bože, pač v evropskih tekmovanjih. Sicer pa si želi novo vodstvo v delovanje Mure vpeti tudi nekdanje igralce. Zato so že oblikovali veteransko ekipo, ki bo nastopala v drugi medobčinski nogometni ligi Murska Sobota. Permakulturni vrt, ki je nastal v progi v Murski Soboti v bližini železniške postaje, naj bi bil vzor za urejanje mestnih vrtov. A so nas občani upozorili, da je sedaj slika povsem drugačna. Vrt je popolnoma zaraščen in zanemarjen. Zemljišče, kjer je nastal vrt, je v občinski lasti, vendar v brezplačnem najemu hiše sadeže družbe Murska Sobota. Slednji so skupaj z mladinskim informativnim in kulturnim klubom poskrbeli, da je nastal permakulturni vrt kot vzor za urejanje mestnih vrtov. Naša ekipa je skupino, ki je začela z ureditvijo vrta, obiskala takrat med delom. Murska Sobota je vedno bila agromesto. Še gospod Kološa je fotografiral center Sobote, kjer so bile po drugi svetovni vojni še vedno koline in kmetije. Torej Sobota kot neko središče žitnice Slovenije, torej Prekmurja, v njo zagotovo vrtički spadajo. In zato pobudo mestne občine še kako pozdravljamo. Mi smo z podobnimi pobudami kot nevladne organizacije že v preteklih letih večkrat prišli na plano. V okviru festivala Zbudi se organizirali že dve javni tribuni o ozelenitvi Murske Sobote. Veseli nas, da smo v preteklem in predpreteklem letu s Hišo sadežu družbe in z Mladinskim informativnim in kulturnim klubom že začeli dva tovrstna skupnostna projekta in trenutno se nahajamo na skupnostnem obarnem vrtu ob progi, ki je projekt, ki ga skupaj delamo društvo ZOS in pa Hiša sadeži družbe, slovenska filantropija izpostava v Murski Soboti. A nažalost je sedaj slika povsem drugačna. Vrt je popolnoma zapuščen in zanemarjen. V Hiši sadeži družbe Murska Sobota pravijo, da v primeru zanemarjenega vrta ne vedo nič, so sporočili za spletni medij Sobota Info. Urejanje permakulturnega vrta je bilo namreč načrtovano v okviru delavnic, ki jih je izvajalo društvo za očitne stvari iz kroga. V društvu ZOS pa pravijo, da delavnice za urejanje permakulturnega vrta
V mesecu juliju in avgustu ne bodo izvajali, prav tako pa zaradi pomanjkanja delovne sile niso uspeli oplesti vrta. A ne glede na to, ali se delavnice bodo izvajale ali ne, v hiši sadeži družbe pravijo, da bodo te dni sklicali akcijo in uredili permakulturni vrt na ulici v Progi v Murski Soboti. V Slovenijo se je leta 2014 priselilo 2500 slovenskih in 11300 tujih državljanov. Odselilo pa se je 8100 slovenskih in 6200 tujih državljanov. Selitveni prirast je bil znova negativen. Po podatkih Statističnega urada Republike Slovenije je selitveni prirast državljanov Slovenije v letu 2014 bil že 15. leto zapored negativen, saj se jih je v tem letu izselilo 5594 več, kot se jih je v državo priselilo. Ravno obratno je pri selitvenem prirastu tujih državljanov, ki je pozitiven že 16. leto zapored. V zadnjem letu se jih je namreč v Slovenijo priselilo 5104 več, kot odselilo. Med prebivalci, ki so se v letu 2014 v Slovenijo priselili, je bilo 82% tujih državljanov. Najštevilčnejši so bili državljani drugih držav nastalih po razpadu Jugoslavije, ki jih je bilo 60%. Druga najštevilčnejša skupina pa so državljani priseljeni iz drugih držav članic Evropske unije, ki jih je bilo 28%. Slovenski državljani, ki so se v letu 2014 odselili iz Slovenije, so najpogosteje odšli iskat nove priložnosti v druge države članice Evropske unije. Daleč največ jih je s trebuhom za kruhom odšlo v Avstrijo, Nemčijo, Švico, Hrvaško in Združeno kraljestvo. V primerjavi z letom 2013 je bilo število priselitev za 0,2% nižje, število odselitev pa za 7,1% višje. Selitveni prirast je bil tako spet negativen in sicer za 490 oseb. V minulem vikendu se je ozračje nekoliko ohladilo. Poglejmo si v nadaljevanju v podrobnejši vremenski napovedi, kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Danes je bilo spremenljivo do pretežno oblačno. Opoldne so najviše temperature izmerili v Radencih, kjer je bilo 20 stopinj Celzija. Stopinjo manj je bilo v Murski Soboti in na Goričke. V Lendavi pa je samodejna merilna postaja pokazala 17 stopinj Celzija. Jutri bo zmerno do pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne padavine deloma plohe. Najnižje jutranje temperature bodo od 13 do 18, najviše dnevne od 19 do 24, na Primorskem do 29 stopinj Celzija. V Murski Soboti in v Mariboru bo jutro delno jasno, zjutraj bodo termometri pokazali 16 stopinj Celzija. Tudi čez dan bo prevladovalo delno jasno vreme, še bo suho, ozračje se bo čez dan ogrelo na 23 stopinj Celzija. V sredo bo sprva delno jasno, popoldne se bo pooblačilo, začele se bodo pojavljati plohe in nevihte. V četrtek bo oblačno, občasno bo deževalo, hladno bo, saj se bodo dnevne temperature v četrtek čez dan gibale okoli 17 stopinj Celzija. Nekaj več sonca in toplejše ozračje bomo ponovno imeli v petek. Toliko smo vam, spoštovani, pripravili v prvem pomurskem dnevniku tega tedna. Ne pozabite na nas tudi jutri v istem času na istem programu, ko bomo za vas ponovno zbrali aktualne informacije iz pokrajine ob reki Muri. Preživite kar se da lep večer še naprej in srečno do jutri.